Mi pa smo že pri juliju in avgustu v absurdistanu. Doktor Horvec, kratka pauza, počitnice, vidiva se septembra. Za začetek poleti, ko imamo dopust, takoj dvignemo DDV. In sprememo brate Hrvate v Evropo. Pridite, pridite, da še bo vam budo, ajde. Zlatko Zahovič pravi, tako pride v življenju in tako pride v nogometu. Nepreklicno odstopam. Nepreklicno. Čez en teden nazaj. Mister Fris se ne more odločiti, ali bi se odmrzno, ali se ne bi odmrzno, ali bi si podaljšal rok trajanja, ali bi bil file, ali bi bil bencica, ali bi bil brokoli, ali bi bil špinača, ali bi bil blitva, ali bi bil mešana meksiška zelenjava. On ne ve. Enostavno ne ve, če bo kandidiral. On ne ve. Stric Milan reče, da Mister Fris ne more več biti predsednik stranke. Minister Gebo pa pravi, da bi vrnitev Minister Fiza skoraj zanesljivo pomenila konec vladne koalicije. Ker grozijo si nekaj pred sabo. Karl Viktor na dopustu. Giovanni Twitteršenko tudi. S tem, da Karl Viktor na dopustu ne tvita, Giovanni Twitteršenko pa tvita na pol. Hilda še enkrat obsojeva. But who fucking cares? Nadškofa Turnšek iz Stres se velikodušno na povabilo papeža Frančiška pomakneta. Data prosto mladim, saj veš kak je, mladim se razvoji. Obseg finančnega kraterja Mariborske nadškofije naj bi znašal celo 1,8 milijarde evrov. Pozor, več kot za banke. Ampak kaj bi baba rekla, mama čula? Cerkev se ponižno kesa, materialno pa razen nepremičnin, neprecenljive vrednosti, za katere ni interesa. Žal nimamo nobene premoženje. Zato se tudi reče, reven kot cerkveno. Na sceno v času kislih kumaric stopi nihče drug kot takrat še trezni Gašpar, Gašpar, Mišič, Mišič. Ki, ki, bi, bi, rat, rat, mev, mev, lupo, lupo, koper, koper. Tiger Lady reče, ne boš mev, luke, koper, Gašpar. Gašpar pa reče, bom, bom, jo, jo, mev, mev, bož, bož, vidla, vidla, s, s, popotom, popotom, te, te, boma, boma, zrihtala, zrihtala. In jo zrihtala.